Kaj bi sporočil navijačem Olimpije? Ja, upam, da se jih čim več udrži naslednjih domačih tekem. Mislim, da smo se to zaslužili s temi zmagami. No, še se vejo, po mojem spremljajo, pa vejo, da zdaj dobro igramo, zmagujemo in se bomo prav fajn pripraviti na Muro in spet iti na zmagati, kako vsako tekmo. Ja, jaz upam, v bistvu cela ekipa upa, da jih bo prišlo čim več, da pač skupaj z njihovo pomočjo dosežemo to zmago, se po tem miru pripravimo na derbi. Sina Storce.